Misliš, da se drugi ne s svojimi otroci v Porničem pogovarja? Are you listening? Damn. Yeah. You crazy mother. Papa! Letos dopuste preživljam s svojimi sinovi ločeno in to v bistvu prvič tako, zato ker sem enostavno ugotovil, da če gremo skupaj, pa pravzaprav čisto zares nisem z nobenim od njih treh. Zato sem se odločil, da bom Žana pelil na ultra. Alekseja v Prago na en tak road trip. Z Liamom, z najmlajšim, bom pa vse vmes. Tako da ja, zdaj danes so štartala, sedijo v avtu in greva z Aleksejem v Prago. Je tako. Praga pa je med drugim kaj? Je prestolnica pornografije. Ne, sem že do prestolnice piva, ne? Predvsem piva. Ampak na koncu ugotavljamo, da je tudi prestolnica evropske pornografije. To je pa vse tiho bilo. Fake taxi, Ja. casting couch, Publication. publication. Ampak to so šele takrat pogruntale, ker smo si malo več prebrala v Pragi. Spet ven iz kadra lezeš. To je čist fovš, se Pa ne moreš od tega vlogati, da se v Porničem pogovarjal. Misliš, da se drugi ne s svojimi otroci v Porničem pogovarja? Ja pa, ne vem, no, po moje ne. Šele bajze. Mi smo dobre talale, pa. Čisti hude talale, pa. Preveč hude talale. Ja, zelo dobre. Evo ti zdaj me prav tukaj narediš še enega selfija dobrega. Ne, mislim, naredijo mi do enega. Kolone na turističnih točkah v Pragi nisem nič posebenega, zato bo danes tole v vsakem primeru spustila. Čeprav bilo fajn nasplezati na tale stolp, pa si mal iz druge oziroma ptiče perspektive pogledati Prago. Zdaj v bistvu gleda čez največjo znamenitost v Pragi in to je Karlov most. Karlov most je v bistvu tako neka vrsta njihova ikona oziroma nekaj posebenega. Tako kot je v Ljubljani, v bistvu Tromostovje je v Pragi Karlov most. Dajmo reči temu tako, pa dajmo pogledati, kaj to je. Ta Karlov most si moraš bejo gledati zgodaj zjutraj, ker če si ga gledaš okoli 11 dopoldne, pol dobiš tole. To, kar je tukaj, je ful problematično, namreč horde ljudi. Nobenih Čehin. Pod nama je reka Vipava in ta reka je v bistvu deli Prago na dva dela. Ker sta bada ful romantična, ampak se kaj več veliko ne vem. Midva v bistvu sta šla v Prago brez da bi imela glaven načrt. Pogledala sem 3-4 videa na YouTube, pa videla, da je relativno dosti za videti, pa se je kaj osekati. Najem prvi dan v Pragi v bistvu tak, da se čez noč sam sprehajajo in se praktično ne obremenjujejo s tem, kako in kaj. In na ta način v bistvu lahko najbolj doživiš mesto. Najprej si malo pogledaš, pa se zvečer mogoče malo prebereš, pa greš pa še enkrat. Skrivanje Prage na ta način lahko čisto funkcionalno in ful dober. Kako je pa tebi všeč? A veš, da meni je ful dobro, nisem pričakoval tega, glede na to, kakva je bila Češka na začetku, kjer smo se midva vozila. Je bilo tako zvon, zanemarjen in pa prideš v Prago in je tako vse rojen, ful dobro, pač res mi je všeč, ne. Saxophone!
načelas. To, da Slovenci ne vemo, da smo v košarki 3x3 svetovni prvaki, to je v bistvu katastrofa. Namreč košarka 3x3 je šport, ki se najhitreje razvija. In tudi olimpijski šport od leta 2020 v Tokiu. Slovenija! Klinc, ne. Naši so za eno točko prvo tekmo izgubili, ne. Ampak, koliko je v njihovi navadi, ne. 3x3 Ljubljana v bistvu pušča zadeve vedno napete in jih vedno zapne na koncu. In tako so tudi tokrat počeli. Radio 1 obvešča. Stacionarni radar. Čez 1 kilometer.